Evo ga. Figura za jedan deslit. Čist ponudi tu imamo prvič svoj LP vinilko. Dvojno, trojno. Trojna. Zelena barva. Moramo pa vlagati te. Ofe. Ja, tu. Še eno dobro. Ven, da so res mod. Prije zdaj med vse še v oktobru, se pravi še ta mesec. Ta prvo, ki smo odprli, pa tale. Evo. Ni jih velik zaenkrat, no. So pa te toliko večje. Tako je nekako. Infra, ultra.